Hribarjevo oddajo moja soseska sem dolgo časa poslušala bolj kot zvočno kuliso ob sobotnih jutrih, dokler ni začel govoriti o tem, s čemer se jaz ukvarjam že celo življenje. To je o izobraževanju in še posebej o izobraževanju odraslih. Vedno govori o različnih možnostih izobraževanja za vse generacije, še posebej o tistih možnostih, ki so manj poznane. No in vse to, kar pripoveduje, ponavadi podkrepi z zgodbami ljudi iz soseske. Vse življenjsko učenje, glede na to, kar počnem, kako to počnem, je nuja. Če vzame moja gimnazijska leta, ko mi je bilo učenje španska vas, potem fakulteta, ker se nisem razumel za svojimi profesori in kasneje, ko sem prišel na RTV Slovenija in začel razmišljati, da premal vem, premal znam, začel sem delati oddaje, kjer so bili imaginarni liki obremenjeni z raznimi doktorati. Ko sem prvič igral vlogo upokojene zdravnice Angele, sem si vzel vso knjigo Interna. In takrat sem ugotovil, da sem zelo motiviran in sem se naučil vse na pamet. Potem sem ponovil vso srednješolsko znanje fizike, matematike, potem zgodovine, geografije. In kar naenkrat sem ugotovil, da v takrat, ko vem zakaj in ko bi rad nekaj naredil, te stvari delam z lahkoto. In sem se začel izobraževati, bom rekel, na tem področju, ker sem imel strašen mank iz mladosti, takrat smo ga bolj biksali, ne? Takrat so šli hormoni v drugo smer, potem se je pa zadeva umirila, ne? In danes vidim, da edin, kar je lepega v življenju, kar je smiselnega, je to, da spoznavaš. Sicer je to v mojem primeru bolj poglobljeno srednješolsko znanje, ampak na tem delam dalje. Ne? Če je človek motiviran, če najde tisto srčno noto vse, so stvari popolnoma lažje. Če obstaja vzročnost in če na koncu ni nobene posledice, je učenje katastrofa. Ti moraš videti pred sabo cilj. In potem sem študiral, sem rekel, pa sej, hudirja, sej niso samo politiki, sej niso samo športniki, sej obstajajo ljudje, v katerih nihče nič ne ve. In potem sem enega dne šel gledati na internet in ugotovim, da je poklicev v Sloveniji več kot 500. In sem rekel, kje so te ljudje? Dajemo Prešernove nagrade, dajemo Blotkova priznanja, Ježkove nagrade, kaj pa en klepar, kaj pa en fizik, kaj pa en mehatronik? Kdo so te ljudje? A se jih da dobiti pred mikrofon? In tako je nastala ideja moja soseska. Mislim, da je Hribar našel odličen način, kako promovirati idejo vseživljenjskega učenja in da je danes eden najboljših ambasadorjev te ideje v Sloveniji. Če ugotoviš, da si neobremenjen, da ni nobenega represivnega aparata za tabo, ki te ocenjuje, ki pogojuje to delo, so stvari bistveno lažje. Še enkrat ta metafizična nota, rad bi spoznal, zakaj, kje in kako. Mati Zemlja me fascinira.